danes na še enem večeru Slovenskega ekološkega in antropološkega združenja KULA. Tokrat se bomo pogovarjali o tistih, ki so po takšnem ali drugačnem ključu našli zaposlitev v zdravstvu, ker je to seveda izjemno pomembno področje, ne samo človeškega življenja, ampak tudi tistega, kar naj bi prispevalo k kakovosti našega skupnega življenja. Antropologija, po mojem mnenju, lahko ogromno prispeva k tej sferi. Danes sem vesel, da lahko pozdravim tri gosta, oziroma dve gosti in gosta. Zaradi različnih drugih razlogov še vsaj ena od gosti, ki smo jih vabili, danes ni mogla priti sem. Tako da imamo več antropologov oziroma antropologi zaposlenih v zdravstvu, kot je to videti na prvi pogled, in kar me veseli kot učitelja na oddelku za etnologijo in kulturno antropologijo. Dobivamo tudi študente oziroma študentke, ki končajo najprej zdravstveno fakulteto na prvi stopni in študirajo pri nas potem na drugi stopni, kar se mi zdi izjemno dobra kombinacija. Danes so z nami Julija Grl, ki je sicer zaposlena na oddelku za hematologijo kliničnega centra prav tu neposredne bližine, Uršula Lipovec Čebron, ki poučuje medicinsko hematologijo na oddelku, in pa Aleš Lamut, ki je pa zaposlen na Inštitutu za varovanje zdravja. Tako da jaz bi predal potem začetno pobudo tokrat za pogovor na taj. Ja, hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani. Mogoče bi najprej tako za uvod samo povedali, na kakšen način ste se soočili, v bistvu ste soočili antropologijo in zdravstvo. Kako ste se prvič seznanili s tem in kako je sploh prišlo do sodelovanja na področju? Kar začnem? Po vrsti. Ja, jaz sem v bistvu, no, pravi, da na ključi ni, ne, ampak ja, po končani diplomi na oddelku sem pač si zastavil neke istočnice, neke cilje, kaj bi zdaj jaz želel početi v življenju, kaj delati kot redno zaposlitev, in nekako se mi zdel fajn, da bi ostal v raziskovalnih vodah in bil mladi raziskovalec. To sem si postavil za cilj in potem sem šel pač gledati po oglasih, po razpisih in tako naprej. In slučajno, niti nisem jaz, ampak je moja mama zasledila ta razpis v delu in sem se pač prijavil na njega. Iskali so pač mladega raziskovalca za delo na področju nalezljivih bolezni, konkretno HIV-AIDS-a, torej virusa HIV in bolezni AIDS. In sem se pač prijavil, šel na razgovor in imel na nek način to srečo, da sem bil sprejet zaradi mogoče dveh razlogov. Zato, ker sem se že v bistvu v diplomi malče dotaknil spolnega življenja tovornjakarjev, kar sem delal za diplomo, torej njihovega odnosa z ženskami na teh vseh poteh. Malo pa tudi zato, ker sem v bistvu bil pripravljen sprejeti eno težko nalogo preučevanja tveganega vedenja moških, ki imajo spolne odnose z moškimi. To pa recimo še tretji razlog je bil pa verjetno to, da so bili zelo zaželjeni, torej mladi zdravniki, specializanti za to delovno mesto, za to pozicijo, vendar pa njim to ni najbolj dišalo zaradi, bi rekli, več razlogov, ampak verjetno je kar močen razlog tudi plača, ki je bila zelo nizka. Ne. Tako da ja, no, prišel sem prevzel to nalogo, se začel spoznavati s področjem javnega zdravja, s področjem epidemiologije, nalezljivih bolezni in tuhtal potem celo pot do doktorata, kako to najboljše združi v bistvu antropologijo in javno zdravje. Torej, pobrati dobre stvari iz enega in drugega, zato da bi pač tisti fenomen, ki smo ga preučevali, najboljše z večjih vidikov opisali in razumeli. In ponuditi v bistvu neke
mogoče odgovore, ki so bolj, recimo, ali pa neke rešitve, ki pokažejo to, da se je fenomen bolj temeljito raziskal, kot pa zgolj na način statističnih analiz. Ne? Tako da, toliko na zaenkrat. Ok. Jaz imam eno malo bolj tako ovinkasto pot v zvezi s tem. In sicer, jaz sem leta 2000 šla v bistvu na specializacijo, oziroma del, bi lahko temu rekli, specializacije v Rim. In v Rimu sem takrat še se precej ukvarjala z mitološkimi raziskavami, na kar sem kar naenkrat spoznala par ljudi, ki so se zelo intenzivno ukvarjali z medicinsko antropologijo, predvsem v Peruči in v Sieni. In ko sem gledala, kaj pravzaprav počnejo, se mi je zelo fascinantno. In že takrat sem v bistvu dobila kontakte, pri katerih sem potem kasneje šla v Latinsko Ameriko. No, ampak vmes sem pač poskušala te njihova dela in tudi fokuse uporabiti pri raziskavi, magistrski raziskavi, kjer sem se pač ukvarjala z tradicionalno in komplementarno medicino v Istri. Vmes pa sem skozi tudi razmišljala, kako bi prišla do Latinske Amerike. Ne? Seveda štipendij, kot veste, za kakšne take terene je zelo malo in tudi jaz sama nisem dobila nobenih štipendij. Dobila sem pa odlične kontakte, kar je pogosto pomembnejše od vsake štipendije, po mojem. No in to je tako kot anekdoto, ne? Ker antropologi smo bili dobri v zgodbicah. Pač, ko sem šla v Čile, ne, sem imela še to fiksno romantično idejo, da bom raziskovala šamanizem, kaj pa druzga, ne? Ker običajno smo vsi obsedeni s temi idealiziranimi podobami staroselcev. No in ko sem prišla v to mesto, na jugu Čila, Temuco, sem ugotovila, da je praktično vsak drugi človek tam okoli mene bil antropolog. In me je bilo res izrazito sram, da sem sploh, ja in še to, ne, in vprašala sem, kaj bojo raziskovali, in rekli so šamanizem. Tako da, in običajno sem bili izredi azorma Kanade, in potem sem mi pač povedali, da imajo na voljo recimo en mesec, in da v enem mesecu bojo kar nadeli doktorsko raziskavo, v glavnem, precej huda situacija za moje pač pojme bilo takrat. In potem sem pač sicer bila pri par šamanih, ampak zanimivo bilo to, da smo potem takoj povlekli v bistvu te zanimive centre, kjer so pač na jugu Čila poskušali narediti to, kar danes poskušajo v Evropi narediti, sicer take integrativne centre, kjer sodelujejo šamani, torej tradicionalni zdravilci, komplementarni zdravilci in pa zdravniki, ne, skupaj in na nek zelo poseben način, mogoče lahko to kasneje povem, malo več o tem, ker se mi zdi res taka zanimiva izkušnja. No in potem, ko sem se vrnila, sem v bistvu poskušala na področju migracij predvsej riskovati, ampak nekako mi ni dalo miru, ne, in sem poskušala razmišljati, na kakšen način pravzaprav migracija vidi skozi zdravstvo. Takrat je bilo predvsej malo raziskav, sploh zame tako, ne vem, ali pa sem narobe slabo iskala, ampak se mi je ta povezava predvsej nova in sem potem na ta način povezala zdravstvo in migracije in kasneje potem izbrisane in na te osnovi potem nadela doktorat. Tako da, me je spremljala pač medicinska antropologija, ampak ne tako, mislim, zelo sem mogla iskati nekako, ni bila jasna linija. Jaz sem pa operativčno od samega začetka izhajam iz zdravstva, delam kot medicinska sestra in pač pri svojem delu, jaz sem si zmeraj želela etnologijo študirati in nikoli ni bila izredno. Takoj, ko so razpisali izredni študij, prvo leto sem nekaj cincala, drugo leto sem se pa opogumila iz tega razloga, ki jaz sem bolj izhajala iz osebne izkušnje, dela se z ljudmi, ki so bolni, ne, njihovih ritualov prehoda, umrljivosti, posredno tudi lastne umrljivosti, pa osebnih izkušenj. Tako da pri meni ni nobene velike zgodbe, samo potreba po razčlenitvi določenih izkušenj, pa da ljudem lahko, da jih bolj razumem, s tem pa tudi se počutijo bolj domače in jim lahko bolj pomagaš, če imaš še dodatno znanje, ne samo čisto tehnicistično, zdravstveno znanje. Tak, ki delam pa specifično z ljudmi, ki so v obdobju transplantacije kostnega mozga, so izolirani, v tem času se spremenijo odnosi med družino,
tako da spet podrobno opazujem in opazim, zdaj jaz najma so to tudi izkušnje preko let, ampak ta poklic, ta diploma mi je dala dodatno, dodatno vrednost. No, tako da, ne vem, kaj nek povem, ki jaz ne sem vajena, tako kot moji predhodniki, nastopati in govoriti. Nikoliš izkušen, kar je bolje ocenjeno. Tako da, mislim, želim si še nadaljnega nagrajevanja, ampak pač moraš naprej življenju nekaj narediti, da pa narediš velik prostor za dodatno, dodatni študij. Želim si, da bi še iz medicinske antropologije ali celo širše se še marsikaj naučila. Sicer spremljam raziskave, doktorat, pa tako, ampak nič v akademskem smislu etnologije in antropologije. Ne vem, ko se zdaj to reče. Kaj je isto, kot se je. Tole me zanima, glede na to, da si začela študirati izredno, ne, pred tem si ves čas svojega študija upravljala redno delo medicinske sestre na svojem oddelku, se mi zdi, da je to neke vrste čudež, ne, kako je lahko nekdo polni zaposlitvi hkrati še študira in to na en tak, recimo, da zelo ustvarjalen ali ploden način. Kako je bilo to sploh mogoče? Pač posvetiš vso pozornost tej stvari in imela sem stalno teren. Recimo, jaz sem stalno šla v nočno na teren, ko raziskovalec, pisala sem dnevnike, točke in vse, kar sem na faksu slišala in prebrala, sem lahko bolj preverjala. Tako da, to sploh ni bilo nič težko. Verjamem, na koncu, ampak skozi pa. Ja, je pa dejstvo, da je osebno življenje malo trpi, ne, sada malo na stran, ampak vse počaka. Neko na ključi je pač hotela, da je tudi Aleš začel študirati izredno, ne, na izrednem študiju. Ti si pa vmes potem preskočil na redni študij, če me spominjava. Tako je, pa po prvem letniku je bila ta super priložnost, da smo pač šli, a ne, tisti, ne vem, recimo nek prak je bil v cenu, meja, kot je pač si mogli imeti, ampak smo šli lahko na redno, ne. Ne, to so bili tisti časi, ne, brž nekaj zdaj ni več. Jaz sem šla na etnologijo zaradi teh tradicionalnih oblik zdravljenja, alternative, tu pač te miti o vsemogočni biomedicini so mi že kmalo padli v vodo, ne, in farmacijo sem kmalo že od blizu spoznala, ker še razdrav se ven prihaja, ne, tako da iz tega razloga nisem pa si razbirala, mislim, da bom pa točno medicinsko antropologijo naletela, jaz prej nisem poznala tebe, preden sem vstopila na faks. Medicinska antropologija je tudi relativno mlada, ne, mislim pač v Sloveniji, tudi za splošno v svet. Ne, tako da v bistvu, jaz se spomnila 2000, ko sem hodila okoli po Sloveniji in spraševala, kdo kaj je medicinska antropologija, razen bolj do tega, na, je bilo izjemno malo, ne, sploh informacij o tem. Tako da jaz mislim, da itak je to logično, ne. Je pa dejstvo, da sem pač za svoje raziskave mogla dovoljenje dobiti od predstojnika, od zdravnikov, od sester, vsi tako, kaj boš kaj objavila, ki jih je brali, tako da so moja diplomsko, najprej predstojnik, od vejca do vejce, glavna medicinska sestra, tako eno trečino, sigurno sem jim mogla vrnvrč, pa imam na posebnem fajlu, ja. Zato smo tudi komentirali. Ki jaz sem pač en Feniks uspel te na to diplomo, vse vidike, kaj bi jaz lahko raziskovala za naprej, sem razmišljala. Ampak, lahko da še bom. Mogoče tudi tako je z osebnih izkušenj, me zanima pač vaših. Kakšna bi bila vloga antropologa zaposlenega kot redno zaposlenega v zdravstvenih ustanovah? In kje bi bile te priložnosti?
Ja, ne vem, priložnost je našteto, ne. V bistvu, ne. Treba se tako zastaviti v glavi, po mojem, ne. Ker pač jaz vidim sam pri svojem delu, da ne vem, da si v bistvu nekako en strokovnjak, ki zna tudi izven okvirov malo pogledati na določene probleme zdravja in bolezni, da znaš kakšno idejo naprej spraviti, da znaš komu kaj, kakšno vizijo, pogled odpreta, ne, ker moramo se zavedati, da je v bistvu zdravstven sistem, bi rekel, medicinskega izobraževanja, pač čisto dosti svojstven, ne, na nek način gre za neko indoktrinacijo tudi, ampak tudi v bistvu je zelo, kako bi rekel, sam študij medicina je zahteven, ne, pač biologija človeka je zahtevna stvar, ne, in jaz verjamem, mislim, veliko morajo preštudirati študenti in to in oni, tokom tega študija nimajo časa za tiste, bi rekel, dodano vrednost, ki bi se jo lahko naučili, ne, mogoče na medicinski fakulteti, se pravi, kako vzpostaviti dober odnos, zaupanje s pacientom, kako, mislim, take reči, ne, tle bi družboslovci, humanisti lahko veliko pomagamo, po mojem, s svojimi izkušnjami, sploh antropologi, ki v bistvu, sam pri sebi, jaz zdaj svojih izkušenj govorim, sem imel veliko, s tem, ko smo imeli veliko terenskih vaj, sodelovanja z ljudmi, razno raznimi strokovnjaki in prebivalci na razno raznih področjih. Ne. Vse to ti v bistvu nekako gradi tisto znanje, kako se sporazumevati z ljudmi, kako to zaupanje ustvariti in tako naprej. In te vse stvari pa v bistvu pridejo prav ali v stiku s pacientom, ne. Se pravi, ena služba je lahko kot nek umestni člen, kot nek svetovalec, ne, pri soočanju pacienta z njegovo boleznjo, ne, kar sem v bistvu na področju HIV-a videl, v bistvu, da recimo veliko teh oseb, predvsem gejev, no, ki so okuženi s HIV-om, z virusom HIV, potrebuje neko oporo tako, recimo neko svetovalno službo, recimo predvsem tam na infekcijski kliniki, kjer se zdravijo, pa tega ni, ne, recimo. Takoj bi pomislil seveda na psihologa, ne, potem pa, ko poslušamo te ljudi, pa pravijo, da psihologov pa nočejo, ne, ker imajo predsodke pred njimi, ne. Sam zaradnazivo. Tako, ne, tako da, recimo, to je ena možnost, ne, druga pa je tako, v bistvu tudi ta support, ne, v bistvu zdravnikom, ne, pri razno raznih dejavnosti, ne rabi biti sam klinični zdravnik, ampak predvsem mislim tle na javno zdravstvo, na epidemiologijo, na razno razne projekte, v katerih se v bistvu udejanjamo. Ne. Tle smo recimo, si upam trditi, še celo bolj sposobni v pisanju, recimo, kot pa zdravniki, ki niso imeli te možnosti v bistvu skozi študij, se tega toliko priučiti. Ne. Kaj moreš na samem antropolog, ki bi zdravstvo videti v sami medicini? Bi mogel biti izobražen na področju medicine, da bi čim učinkovitej lahko upraviti? Ja, to je čisto odvisno od specifičnega medicinskega področja. Ne. Tle, ko sem jaz v bistvu v javnem zdravstvu, ne, kjer se recimo ukvarjamo z nalezljivimi, nenalezljivimi boleznimi, recimo državnimi programi raka, politikami, takšnimi in drugačnimi, ne, kjer ni klinična medicina, ne, se da marsikaj v bistvu načitati, preučiti, marsikaj znanja akumulirati. In v bistvu tle jaz mislim, da medicinsko znanje seveda je potrebno, ne, ni pa tako izrazito potrebno kot področje klinične medicine in tega. Ne. Tako da, mislim, če kdo pride, če se trudi sistematičen, se da marsikaj priučiti. No. Je pa tudi res, da v bistvu v Sloveniji ali pa tudi v mnogih evropskih državah se pač
naslanjamo na neke smernice, ki nam jih dajo neke evropske inštitucije, ne na tem področju, ali pa Svetovna zdravstvena organizacija, Evropski center za nadzor in obvladovanje nalezljivih bolezni in tako naprej. To so tista izhodišča, strokovno utemeljena, ki so jih pripravili izvrstni strokovnjaki priznani in na teh se gradija. Ne. Mi tle ne izumljamo tople vode, ne. Tako da tle se da v bistvu prav lepo sodelovati, tudi če nisi zdravnik. Mislim, mogoče to, ki se navedel na te, ne. Meni se zdi, da neka komisija, ki se imenuje Lancet Commission, ki je ono kar izdala neke ključne smernice, šlo je za v bistvu komisijo, stano iz več kot 40 najboljših medicinskih antropologov v svetovnih razsežnostih. In oni so sestavili neke vrste program, kako naj bi izgledalo novo zdravstvo. Ne. Predstavili so ga Evropske komisije in v bistvu je ta program zdaj kmalo bo verjetno javno dostopen. In tisto, kar je recimo zanimivo, ne, on dokazuje, kako izjemno veliko denarja je namenjeno in zdravstvo, predvsem tudi farmaciji in tako dalje. Ne. In kako v bistvu učinek, če pogledamo v bistvu, koliko denarja je namenjeno temu in učinek na zdravje ljudi, pač je, če opazimo velikansko diskrepanco. Ne. In med drugim lahko pač to razložimo tudi s tem, da je ravno ta kulturna sfera ali pa družbena sfera, če rečemo, popolnoma zanemarjena. Ne. In ravno tu, recimo, podobno sem videla, ko sem skupaj z Jano Šimec, kolegico, predavala na medicinski fakulteti in so imeli v bistvu en delček seminarja. Imenoval se je medicinska antropologija in pač nekateri študenti iz medicinske fakultete so prihajali potem k nam na oddelek in so v bistvu poslušali. Ne. Kar so obe ugotovili je ravno to, kar si prej omenil. Ne. Oni so sami rekli, našem kurikulumu, naš kurikulum je tehnicističen, torej mi nimamo nobene zares dobre informacije uporabno, kako komunicirati s bolniki, na kakšen način pristopiti, sploh pa ni nobene informacije o kakšnih razlikah v percepciji, predvsem, da o kakšnih kulturah različnih sploh ne govorimo. Tako da v bistvu izostane v Sloveniji na splošno, pač v svetu, celotna kulturna dimenzija. Ne? In medicinski antropologi trdimo, da je ravno kulturna dimenzija ključna, torej, da je tista, ki pogojuje potem ne samo percepcijo telesa, bolezni, ampak tudi zdravljenja. Ne? Torej, če med zdravnikom in bolnikom ni ustrezne komunikacije, toliko stvari preprosto gre mimo. Ne? Taka najbolj klasična zadeva je, ki so tudi pač moji takratni študenti iz medicinske fakultete povedali, je to, ne? Recimo, ne vem, zdravnik, pač vpraša bolnika, oziroma reče, pravzaprav diagnosticira bolnika, bolnik ima čisto drugačno idejo glede diagnoze in potem klasičen primer je, da je pač zdravnik da bolniku antibiotike, ki ne bi jedel 5 dni. In bolnik, ker v bistvu dela pravzaprav na nek način razmišlja, kako bi svoje dojemanje, svoje bolezni in zdravnikove diagnoze na nek način uskladil, potem namesto 5 dni je antibiotike 2 ali pa 3 dni. In potem, pač to je samo tak primerček, ne. Ampak takih v bistvu strategij je ogromno, ne. In mogoče samo že to, jaz mislim, da je tu ravno, seveda je pomembna vloga medicinskih antropologov, ampak še bolj bila pomembna pravzaprav odpreti celotni zdravstveni javnosti ravno ta ključen problem. Da v bistvu se ga zave in potem, če se ga bo enkrat zavedel, oziroma nekateri se že zavedajo, ne, ampak ne, mogoče nasploh se ga ne zavedajo in če se bo zgodil ta premik v glavah, ne, potem je jasno, da bojo tukaj medicinski antropologi med bolj ključnimi akterji. Če se lahko navežem na hitro, no ravno to, ne, je v bistvu, če primerjamo Slovenijo pa recimo razviti Zahod pa Evropo, ne, sem slišal recimo ravno, čisto govorim spet ne klinična medicina, ampak področje javnega zdravja, ne. Recimo, če vzamemo slovensko področje javnega zdravja, je v njem zaposlenih večinoma zdravnikov ali pa pač drugih zdravstvenih delavcev, ne. Če pogledamo malce z mejo, ne, pa vidimo, da je v bistvu so pa tam resno vzeli javno zdravje kot interdisciplinarno področje, v katerem sodelujejo tudi drugi družboslovni pa humanistični kadri, ne. Proporcionalno dosti večjih je, ne, recimo, kot pa pri nas, ne, tako da
je to v bistvu tujina že zagrabila, videla dobre stvari tega, videla, da se da s tem iti naprej. Medtem ko pri nas pa ostaja na tisti deklarativni ravni, ne, multidisciplinarnosti in tako naprej, vendar v samem sodelovanju se pa potem pač dostkrat zaplete. No. Dam besedo Juli, samo to čisto informacije, mislim, medicinski antropologi so zaposleni, najprej so bili zaposleni predvsem v ZDA klinikah, oziroma bolnicah in zdravljajo pač in domovih centrih zdravja, potem v Veliki Britaniji jih je predvsej in tako dalje, tako da v bistvu to že obstaja, ne, kot praksa, ampak mogoče se lahko potem kasneje vrnemo in se vprašamo, če je to res najboljše, no, pač, oziroma na kakšen način pravzaprav pri do tega, v te vloge kulturnega posrednika, kaj sploh to je? Verjetno ravno ta mes med zdravnikom in pacijentom, ki postaja pacijent številka, zdravnik pa podaja samo, manjka ta osebna, osebni stik, verjetno. Ja, še poznavanje tudi v bistvu ozadja, pač seveda. No, s tem, da tudi v bistvu, se, tle so pa tudi strukturno omejeni, ne, zdravniki, ne vem, pa zaradi takšnih navodil, ne, oni imajo, ne vem, 5 minut na pacijenta, ne, si zmišljamo in to je to, ne. Tle so tudi še strukturne ovire, niso samo takšne, ki smo že našteli. Sej bih to sem tega reč, ne, da zdravnik v 5 minutah kulturno ozadje ali pa odnose, intimne odnose človeka ne bo opazil in ne bo gotovil. Tu je pomembna ena umestna faza in jaz mislim, da prav zdravstveni delavci, ki delamo 24 ur ob posteli človeka, ga najbolj vidiš, pa najbolj ugotoviš, najbolj se ti odpre, ker ga tudi v njegovih nesrečnih trenutkih spremljaš. Ne? Tako da tu je res ključno znanje in zavedanje, da s bolečino ljudje različno dojemajo, recimo, da kaj je za nekoga zdravje, kaj je za drugega že bolezen. Ali pa, da ni samo, da si kot medicinski antropolog zaposlen, da zaslužiš denar, ne. Imaš tudi plačilo v drugih oblikah, ne samo v finančnih. Čeprav se sliši klišejsko, ampak dejansko tako deluje. Ja, če bi bilo idealno, tako bi bila zaposlena kot medicinski antropolog, ampak s tem zgubiš človeka, ker vsak človek začne igrati, začne kazati ti, tisto plat, ki jo želi ti pokazati. Julija, oprosti, glede na to, da si ti prišla iz recimo prišlo študijsko gledano, ne, iz recimo tega konteksta zdravstvene nege, ne, antropologijo, pa še vedno seveda je tvoj primarno delo, no, tudi so tvoje primarne delovne naloge še vedno seveda zdravstvena nega. Me zanima to, razmišljal sem prav o tem, tale pot, da končaš zdravstveno fakulteto, ne, potem se odloči še za študij antropologije, je nekako ja, pogosta in skoraj da že... Se mi zdi na teh časih, da je skoraj že nujna, če človek iz sebe ne jaz človeka, ki te razli. Ja, so določeni signali, ne, kateri smo lahko vprašali sicer Katarino, pa je nažalno s njim, da tudi na zdravstveni fakulteti se zavedajo tega. Se zavedajo zelo, ja. Tista, ki sem jaz začela študirati pa komunicirati, so bile kar presenečenje sociologinja pa profesorca za etiko, ampak še danes imamo stike in so zelo spremljene. Razmišljam pa o tem, da imamo, kot sem že prej povedal, nekaj kolegic, ki so po končani prvi stopnje zdravstvene nege, ki šli študirati kanal na drugo stopnjo, da spomni se pa novega primera obratne poti. Je sploh mogoče, da nekdo, ki konča dodiplomske študije etnologije in kulturne antropologije, ne vem, če je sploh tehnično mogoče, Boloni bi moralo biti, ne vem pa, če je tehnično izvedljivo, da bi šel potem na drugo stopnje zdravstvene nege, da študirati. Po mojo odvisno, katero smer, če je prvi v sociologiji, ali pa drugi bi bil, pa mora mogoče, ali pa etika, ali pa pravni vidik zdravstvene nege,
bilo zanimivo premisliti, ampak kombinacija se mi zdi v vsakem primeru odlična. Ja, ravno ne, naša diplomatika je delič, doktor se delič Katarina Žakar, ki je delal odlično, pa vam je zelo zanimivo raziskavo na področju raka, percepcije raka in tudi v bistvu dela kot prostovoljka na onkologiji in ta način raziskuje, pač kar je zelo težko, kot si že ti omenila, sploh polit noter, nekot raziskovalec. No, ona je poskušala, ne, se v bistvu potem za podiplomca pač vpisati na nekaj zdravstveno šolo, pa vem, da je potem so bile neke komplikacije. Ampak, tako da... Ampak ona je diplomirala po predbolonskem programu in tega je dosti težje, ne? Bolonska reforma ne bi pa omogočala to vrstne, kot reče temu, horizontalne preskoke, ne? Ne samo vertikalne, ampak pravim, da obratna pot je bolj ali manj evidentna, ne? In ni problematična. Zdaj bi pa še tebe vprašal, Aleš, inštitut za varovanje zdravja je, kolikor jaz vem, naslednik higijenskega inštituta, ki je bil ustanovljen v 30-ih oziroma poznih 20-ih letih, ne? En od zelo pomembnih stebrov razvoja tega higijenskega inštituta je bil od leta 33 naprej 32, tega celo Božo Škrl, torej antropolog, ne, ki ga poznamo kot enega glavnih slovenskih antropologov iz tega časa. Danes na inštitutu za varovanje zdravja na nek način ti rešuješ čast, tako kot po nekem zelo čudnem naključju socialne oziroma kulturne antropologije, ne. Kolikor je meni znane, imamo potem še se zaposlena eno samo biološko antropologinjo. Pa me zanima, kakšna je ta schema delovanja prav tega inštituta, ne? Pa mogoče, če se sploh čuti kakršnokoli antropološke, recimo, da vpliv tistega, kar je Škerl prinesel v tale inštitut. No, gledajte, najprej dopolnim, ne, da je bil higijenski zavod. Higijenski zavod? Ne, to je v redu. Inštitut za varovanje zdravja, leta smo se da preimenovali, ker smo se združili z območnimi zavodi za zdravstveno varstvo v Nacionalni inštitut za javno zdravje. Tako da... Veš, da tega res nisem opomnil. Ja, seveda, vsi težave ste, da si zapomni oziroma uporabljati to novo preimenovanje. Ja, mislim, moram priznati, da se razen dela, ki ga dela Maruška Vidović na inštitutu, ne pozna kaj, bi rekel, direktno, no, ta Škerljeva zapuščina. Tako da je delo pač tako organizirano, da se dela, mislim, obstajajo čisto tako organizacijsko določeni centri, znotraj centri določeni oddelki, ne se pravamo, ne vem, center za vključevanje zdravstvenega varstva, ki se moče ukvarja z samoorganizacijsko strukturo zdravstvenega varstva. Potem imamo centr za nalezljive bolezni, centr za promocijo in preventivo zdravja in tako naprej. S tem, da recimo pač konkretno delava mi dva z Maruško vsak na čisto svojem področju. Ona se ukvarja pač z vključevanjem policijske genetike, a ne, recimo s temi tako zvenovani izolati, ja. Torej, vse bolj z biologije ven, jaz se pa pač, kar sem se do doktorata, sem se raziskovalno ukvarjal pač ravno s tem načinom življenja pa tveganega spolnega vedenja gejev v Sloveniji, pa HIV-AIDS epidemiologije. Zdaj se pa trenutno, ker pač greš s trebuhom za kruhom, a ne, in ukvarjam, pač sem pristal na evropskih projektih na področju raka, alkohola in diabetesa. Ne. Tako da jaz potem tle prav delovati sedinsko, ampak nimam pa zdaj trenutno take priložnosti antropologijo izvajati, kot sem jo imel prej do pač doktorata, ne, kjer je bilo v bistvu vse, tudi moje delo tam in raziskave posvečene določenemu fenomenu. Ne. Zdaj pa v bistvu je, zdaj pa v bistvu delamo sicer tudi zanimive stvari vsebinske, ampak take, ki mogoče zdaj trenutno prav etnološko, antropološko znanje. Znanje mi že pride prav, ampak ne, da bi ga pa lahko, da bi jaz imel to avtoriteto, da bi vodil recimo projektinga v neko smer usmerjal, ne, tako, ker je pač veliko dejavnikov tle, veliko ljudi, veliko inštitucij in
tle si v bistvu ti en člen, ki prevzema določene naloge, ne, ni pa to tako, ne, tako da, ja, žal, ne, ampak seveda, ali pa na srečo, ne? Ali pa na srečo, ne, prihodnost je odprta, recimo, temo tako. Ne vem, bi predala besedo tudi kolegom, če ima kdo kakšno vprašanje mogoče. Sicer imam jaz še eno vprašanje za Julijo iz prakse, čisto konkretno. En dober pregled imaš seveda poleg svojih izkušenj, ne, in področje etnologije in antropologije, pa me zanima, če bi morda tudi kakšno dodatno izobraževanje, ki bi ga ponudili s področja prav tega, kar si prej omenjate, ne, pogledov in pa recimo različnih konceptov zdravja in podobnega, ne, poleg tradicionalnih znanj in podobnih reči, ne, lahko ponudili zdravstvenim delavcem, ali bi ga, misliš, da bi bil interes tudi med tvojimi kolegi in kolegicami zaposlenimi v zdravstvu, ne, ja, ki jih poznaš, da bi se odeležili takšnih recimo seminarijo ali pa šole ali če se podobne, ne, ne nujno v formalnem smislu, ne. Sigurno bi se se že odeležujemo, da se lepa, če se zrihtamo. Ja, ampak govorim zdaj nasploh, v širšem. Zate vem, ne, da je interes očitno, tudi tako, ko se pogovarjaš s ja, drugim, tudi, ne, bi bilo. Od človeka do človeka odvisno, ampak ta vidik razumevanja ljudi je večini prisoten. On pa še malo drugače zastavil to isto vprašanje. Ne? Kaj bi pa ti predlagala, da bi moralo biti, recimo, da skoraj da nujno znanje, ki bi ga naj zdravstveni delavec imel, pa izhaja iz tega področja etnologije oziroma antropologije? Dojemanje bolečine, potem intime, kaj je za nekoga intimnost, Skratka, po eni strani nekaj, kar smo nekoč pomosili, imenovali telesna tehnika, da? Po holu, proksemika, podobne reči. Govorica telesa. Ja, zanimivo, ja. Torej zelo take pragmatične stvari. Ja. Jaz sem mislim, mogoče najbolj kulturne razlike, ne? Ki izhajajo z kmečkega prebivalstva. Ja, samo zdaj s to multikulturnostjo in mešanjem. Mogoče v prvih letih so bile bolj opazne, zdaj jih ne opažam več. Tudi tujci, ki se pridejo zdravk, je čisto od človeka do človeka pogojeno. Ni nekaj, da bi rekla, zdaj en vzorc za Angleže, da tako reagirajo, ali pa za Italijane, ne vem, Somalice. Ja, pa ti si rada to povedala v zvezi s tem, ne? Žal, ne, v preteklosti so se medicinski antropologi ravno tega lotevali. Zato sem prej rekla, da bom mogoče kasneje to povedala, ne. Ker so v bistvu hoteli na nekaj način najti svoj prostor pod soncem in so rekli, ne, mi pa bomo pač rekli, mi bomo pač tukaj v teh bolnicah, v zdravstvenih centrih in bomo mi tisti, ki vam bomo povedali, pač, kako delovati z določenimi prebivalci, ne, ali pa pač uporabniki. In ne samo, da so, lahko se predstavite, ravno to se je zgodilo, ne, da pač so totalno socializirani, v bistvu so oblikovali celo neke take smešne učbenike, kjer v bistvu ti pogledaš in rečeš, aha, tale se vede kot Afganistanc, tale reagira kot to, ne, in v bistvu so zapadli v res totalne bizarnosti, ne. In ravno za teh njihov izkušenj, ne, smo potem dosti krat razpravljali tudi v okviru enega projekta, ki smo ga imeli o migrantih in zdravstvu in smo razpravljali, kako v bistvu sploh misliti tega to posredniško vlogo, na kakšen način sploh se postaviti, a je sploh potrebno imeti kakšnega posrednika. In pa na koncu, ko smo vse možne izkušnje iz Evrope pridobili, smo ugotovili tisto, kar je bilo najpomembnejše, ravno to sodelovanje. Torej, neko, v bistvu vzpostavitev neke kulturne kompetence, ki ne bi bila v vlogi antropologa, torej ne bi bilo
najbolj optimalno se ta antropolog postavi v zdravstveni dom, ne, in v bistvu govori ali pa razsoja o tem, kdo ne bi spadal v kateri kulturi oziroma kaj je poznamo značilno, ampak da v bistvu ravno vzpostaviš kulturno kompetenco preko interakcije in izobraževanja, soizobraževanja zdravniki in zdravstveni delavci. Tako da v bistvu to je tista neka rešitev, ne, vsega skupaj. In to se je skazalo za odlično, ne, ker ne gre za to, da bi pač iskali mogoče neke recepture, kako boljše razumeti določene posameznika, ampak predvsem ono to, kar si ti rekla, vzpostavitev neke odprtosti, ne, neke subtilnosti, ki je dosti kot ni. Ne. In ta subtilnost, to so pač pokazali medicinsko-antropološke raziskave, ta subtilnost je mogoče dosti kot se zdi nekaj samoumevnega, ampak ni. Ne. In je v bistvu posledica pač tudi refleksije, kot si prej omenila, izobraževanje in tako dalje. Ja, ampak do te refleksije pride samo lahko tudi z izkušnjami, da ti bereš različne članke, ne veš, kako recimo zdravijo neke medicinske prakse iz Čile, iz tako, in potem začneš vzpostavljati in spraševati in prideš na frekvenco. Ne. Ugotovili smo samo še to, da je tisto, kar je ta trenutek pač med, v naši raziskavi med migranti, predvsem smo ugotovili tisto, kar je najbolj pogojevalo neko bolezensko vedenje, ni bo toliko kultura, mislim, pač kultura tudi seveda in kulturne prakse, ampak predvsem finančno stanje. In torej je šlo za v bistvu vprašanje, v katerem slovo se nahaja, oziroma kakšen dostop sploh imajo do zdravstva. Tako da nekako se mi zdi zelo pomembno, da pri vsem tem vidimo tudi pravzaprav vprašanje dostopa sploh do zdravstvene oskrbe. Ja, pa tudi, pa je logično vprašanje. Pa pač tudi samo ozadje, ne, socialno, ne, tudi vpliva, pa bi rekel, ta ekonomski status, ne, na odnos pacienta do recimo zdravljenja samega, pa do razumevanja njegove situacije, ne, zdravstvene, ne, tako da vse to so tiste nijanse, ki se jih pač seveda nekateri zdravniki zavedajo, nekateri ne dajo takega pomena na to, ampak vse to so te nijanse, ki jih bi lahko v bistvu nek antropolog zaznal in tudi recimo si predstavlja en bolj pogovor, ne, pride zdravnik do antropologa, reče, posluši, jaz imam tega pacijenta, pa to me teži, pa to mu ne moram povedati, pa kako bi jaz to, pa kako bi jaz to rešil, ne, pa recimo, če antropolog pozna pacijenta, pa skupaj najdete eno rešitev, kako pacijentu predstaviti bolezen, pa potem izhode ali pa rešitve za zdravljenje, ne. Se pravi, ta support na obeh straneh, ne, in do pacijenta in do zdravnika, ne, tako kot si rekla, pač izobraževanje zdravnikov, ki ni nujno tako ex katedra, ne, zdaj mi vam predavamo, ampak isto sodelovanje. Jaz si predstavljam, da sem jaz zaposlen v kliničnem centru v nekom oddelku, tako kot si ti kot medicinska sestra in sem prav zato tam, da povezujem ljudi in pomagam najti rešitve. Ne. Se pravi, da imaš ta čut za njihov, čisto ta življenjski kontekst. Ne. Tudi se moramo zavedati, da ljudje se ne zdravijo samo na biomedicinski način. Imajo še razne druge načine in potem glede na stigmatizacijo v okolju, ali pa, ki se v enem mislim, tudi pa ne smem povedati, moram globoko skrivati, potem, ampak oni se še neprej zdravijo, lahko je tudi kompatibilno. Ne vem, recimo pred kratkim smo imeli, ki je zdaj zelo popularno, konopljena smola, ne, in je dobil ena fulmočna citostatika in ponoči smo ga komaj rešili, ki je prišlo do reakcije, ki pač ne skrituje, je imel človek, ampak če bi vam povedal zdravniku, bi rekel dosta, ne, od tega do tega ne, ne je imel, pa pa lahko dalje, ne. Ampak že se a priori nekateri nastopijo negativno in pa se človek zapre in ne bo nobeno povedal, kaj ima skrito v omarci. Se že dve leti izvajamo pač medicinske tipologije, ravno to raziskavo. Ne. Hvala si, pač, se navizala na to, ker sem ravno v to hotela pač povabiti nekateri študente oziroma ljudi iz občinstva, če mogoče povedati te izkušnje, ne, ker so zelo zanimive ravno raziskave, kjer smo, ko smo začeli raziskovati, na kakšen način, kaj se v bistvu dogaja, še so terapevtski itinerarji ljudi, ki pač imajo kronično bolezen,
in kjer se išče pomoč. Ne? In te postaje, kjer iščejo terapevtsko pomoč, so tako neverjetne, raznovrstne in paralelne. Ne? In ono to, kar si rekla, večinoma, mislim, da večinoma, zelo pogosto dogaja to, da pač skrivajo seveda pač zdravnikom in pa tudi v bistvu komplementarnim terapevtom. Tako da v bistvu gre za to, da se pravzaprav sami ta ključna pomoč sprememba je, da se potem bolnik sam prevzame popolnoma v celoti odgovornost za svoje zdravje. Ne? Kar mislim, da vprašanje, če je najboljša rešitev. Ne? Mogoče, ne vem, tako zelo zanimive izkušnje so, so bile lani, pač lani Ja, pač do neke mere mora zagotovo pacijent svoje, mislim, iniciativo, mislim, skrbeti za svoje zdravje, ne, in to je zelo pomembno, ne, ne moramo, mislim, tisti klasični princip, da odpeljemo svoje telo k mehaniku, ne, ki je pač v tem primeru zdravnik in mi sam čakamo in nič ne delamo, ni v redu, ne, pač psiha je tle pomembna, ne, zvezi zdravje. Spet, kaj je zdravje, ne. Popolnoma sem zdrava, ampak zjutraj vzame multivitamine, ki mu pač dela cel dan in potem popolne še ene spijem, da bom lahko še zvečer prehnila. Nekaj je sploh zdravje. Paž, to so farmacija, ki nam diktira, pa propaganda. Pač vse. Jaz bi moja zmagla vprašanja, oziroma sem več zagodila. Gospod Jurijo, me zanima, koliko je sploh posluh v praksi za nekega antropologa? Poslušajo, rečem ja, Tom, pa srce pozdravijo, pa ne vem, Tom je bilo pa tako, ali pa, ja, glede zdravnikov, pa medicinskega osebja, pa nekaj, tu je samo še en člen, ki ga je treba plačati, pa ne efektiva za njih, ne. Tako je zelo racionalno gledanje. Tudi ta občutek ogroženosti, nekaj bo odkrila, nekaj bo povedala, nekaj, če pa pride do nek novinarskog TV-ja, pa vse se lepo pospravi iz lanca in njemu lahko lani, pa ne vladaš, meni pa ne moraš, ker delam znotraj. Ta strah pred razkritjem je zelo velik, vse se počasni že, ko bo enkrat vse transparentno, zares javno, tiskar bomo imeli idealno zdravstvo, pa idealno družbo. Ne? Tako da bolniki pa, pa so zelo radi se pogovarjajo. Na vezano se nekoderajo, da živijo v bistvu med bolniki, ki se zdravijo s kemoterapijo oziroma s tem, večkrat na načinno odgovor, da primankuje pač nekega osebnega stika, da bi mogoče tudi prišel nekdo tja, pač vprašal, zakaj mogoče tega ni pojedo, ne vem, da se zdaj pač počuti, da bi bolj jedo, nekaj v takem smislu. Zdaj se, da je premalo osebja, ali pač premalo časa, ali časa to primankuje, da nekaj takve interakcije, oziroma pač osebnega stika, ko smo prej tudi še o tem govorili z bolnikom samim. Ja, osebja, recimo, jaz lahko govorim za našo delo, kronično primankuje. Toliko, ko imamo zdaj osebja, je bilo pred 22 leti, ko sem nas prišla na oddelek. S tem, da pred 22 leti ne sem imela 8 transplantirancov. Imela enega, ne. In ti, kakor sestra imaš, moram tu ne res dati tablete, ono, to ono, moram tu nastaviti. V bistvu, če imaš čas, vse tu vidiš, vidiš, koliko je pojel, pa pa rečeš, aha, ni pojel, rabi malo več infuzije, ali pa kaj takega. To je vse tehnicistično povezano. Zdaj, če bi jaz imela samo 2 transplantiranca, jaz bi vse vedla. Dosti več časa in tudi bolj so umirjeni, če recimo zato rada nočne delam. Po noči se ogromno pogovarjamo, ki imamo več časa. Čez dan pa se vrvi študenti, recimo doma 4 študentov pri enemu človeku, ti pa moraš razne stvari pri njemu obdelati, da vem, njega bolijo hemeroidi, ki ti bi rad pokazal, pa čaka do enih nekaj, ne prazna soba, pač
ta intima, ne, tu smo zgubili, tu smo zgubili. Razčlovečili smo, ko se vležaš v, ja, ko se vležaš v posljo, si razčlovečen, si na voljo, ne. Ja, to je bilo pač paradoks, da pač stani primanjkuje osebe, po drugi strani pa si ne želijo, oziroma nimajo pač vsi organi za... Kaj ti pristopiš blizu osebi, intimni stik vzpostaviš, drugače ne gre, ne, bolje pri umiranju, moraš sam sobo se zmeniti, pa kaj ti nekdo mlad umre, recimo, meni ali pa nekdo, 18 let star, ne moreš žalovati, ne? Ti ni dovoljeno, ti moraš iti naslednjo, naslednjo moraš živjo, pokusi in potem ta osebni stik zmeraj nekaj stane. In večkrat je ta stena, ki jo postaviš, tudi zaščita. Jo. Si ravno par godine je to, da, medicinske tukologi, da obrežujem, izobraževanje, pač on je del raziskal med tem, kaj se v bistvu dogaja študentov medicine, v dolgu izobraževanja. In to je dokazoval, kako se v bistvu prva stvar, ki se morajo na nek način znebiti zdravniki, pač bodoči, je sočutje. Ne? Ker ono to, pač, če ti sočustvuješ, si v bistvu kader, ki ni perspektiven. In še mogoče nekaj sem tako čisto... Tudi analitično, ja. Potem več ne razmišljaš, ne? Potem začneš čustveno razmišljati. In če ti čustveno razmišljaš, večkrat je sekunda ali pa minuta pomembna, da zdaj, ko ti paničariš, ga lahko že oživiš, da tu je pomembno. Ja, se pač to je njihovo primarno poslanstvo, bi rekel, ne? In ne moramo pričakovati, da bo zdravnik vse, a ne? In zato pa, zato smo pa drugi kadri, tle, da lahko ja pomagamo. Jaz pa mislim, da v bistvu samo tako nočem biti predolga, ker se mi zdi, že tako preveč govorim, ampak se mi zdi, da Sko smo, v bistvu, na nek način se čudimo, zakaj so zdravniki taki, ne? Ampak če izhajamo iz tega, jaz sem nekaj časa delala raziskavo v bolnici v Izoli, ne? In vedno znova se je potrdilo to isto, ne? Pač osnovna dogma je, bolezen je povsod enaka. Torej, vsako telo je v osnovi enako, univerzalno, bolezen je povsod enaka in vse, kar je dodano, vse, kar je percepcija človeka, čustvovanje, kakorkoli, je nek dodatek, s katerim se jaz, če sem sočuten zdravnik, moram ukvarjati, ampak mi je v bistvu na nek način odveč. Ne? In oni, recimo tisti, ki so sploh na kirurgiji, ne, sploh pogosto, pa tudi na urgenci, so pač rekli, mi smo malo bolj divi, mi smo malo bolj taki adrenalinski tipi, ne? In so rekli, vse to je za nas folklora. Eni ljudje pridejo in mi govorijo neko folkloro, oni imajo to, ta izraz. Folklora, spet je prišla balkanska folklora. Ne? Tako, na ta način, to je pač dodatek, ki se nam ne zdi, če se že moramo ukvarjati s tem, ok, ampak hočem reči, osnova je, pač, to je njihova osnova, ne, da pač ja. Je v telovni brzavni ravno, to je to, kar medicinska tipnika se pokazuje, da ni, ne, da sploh ni nobenega državnega interesa, nobenega interesa. Še posebej kirurgi, ne, človek pride, ga operira, če vas živajo, trene ven, krat, dva, tri dni, gotovo, ne, ker pri nas je pa drugače, ljudje se vračajo pol leta, eno leto, 10 let se ponavljajo bolezni, pa je drugi stik, ne? Pač, kirurgi pa res je značilno za njih, da opravljajo in greš. Čeprav, ker jaz kot pacijent, ko sem tudi že dosti ležala, jaz ne sem zaupala prijazni sestri, ne? Jaz sem zaupala, nekdo pomembno za me, da je bila prijazna, jaz sem te znala, je bilo pomembno. Ali pa zdravniku, da je znal razložiti, da sem videla, da zna naravljati. Da sem po moje preko let tudi jaz postala, da tehnicistično razmišljam. Ne. Še kakšno vprašanje za občinstva? Kakšna misel? Jaz imam pa še eno vprašanje praktično za vse, oziroma en segment, stvari, ki še nismo posebej načeli, ampak predem še tiste dve vprašanja, ki se mi zdi, da ključni za konec, bi pa Aleš tebe še nekaj vprašal. Glede to, da si v doktoratu delal o epidemiologiji in raziskavo, se je izkazalo, da pač razlika med, recimo temu pokojno rečeno, kvalitativnimi in
kvantitativnim pristopom lahko odpre določene nove dimenzije za razumevanje dejanskih situacij. Ne? Pa me zanima je ta model, ki pač pojima etnografske raziskave, na dolgi rok sploh uporaben za epidemiološke raziskave, oziroma še bolj natančno, a ga je mogoče uporabiti v, recimo, temu preventivi. Ja, jaz mislim, da je, ne, mogoče... Ker izsledka je, ja, da se razumemo. Ja. Zdaj govorim za metodo, za pristop, ne, ki zahteva določen čas in zelo specifičen način dela. Ja. Ja, več jaz vidim, tle je pač to rabo kvalitativne metodologije, tako kot sem jaz pač recimo način polstrukturiranih intervjujev in pa recimo tudi delček opazovanja z udeležbo. Je pač outcome tega, je recimo daljši opisi, a ne, pa potem recimo nek povzetek, ki je mogoče, ki ga potem nek odločevalec na višjem političnem nivoju bi tudi prebral, ne, mogoče daljših opisov ne bi, ampak en članek na štirih straneh pa bi, ne. Se pravi, je treba za te namene tudi malo tekst prilagoditi, pa bistvo ven potegan za to, da se da hitro prebrati, če hočemo, če rečemo, da je to glavni rezultat. Ne. Je pa še obrnjena varianta, da ti se recimo, ko želiš nekaj raziskati, ne, imaš več načinov, kako boš to raziskal. Ne. In lahko greš, ne vem, najprej z anketo, pa zbereš odgovore, ne vem, tisočih ljudi, pa statistično obdelaš, analiziraš in predstaviš zadevo, ne. Zdaj, da si tle riskiral, da si vprašanja mogoče narobe postavil, a ne. Meni se zdi ravno ta pristop dober, da greš najprej na teren, etnografsko raziščeš stvar, poglobljeno razumeš stvar in potem vidiš, kje so tisti problemi, ki ven štrlijo in ki bi jih rad razumel ne samo v kontekstu enega človeka ali pa petih ljudi, ampak ki bi jih rad vedel za širšo populacijo, kako je s tem zdaj pri širši populaciji. In potem greš ti v anketo, postaviš dosti bolj natančna vprašanja in prideš do bolj resnice, mislim, bliže resnice potem na koncu ven, ne. Tako da sigurno, in ko jaz gledam te evropske projekte, pri katerih sodelujemo, tle mislim, da če si na neki poziciji, kjer lahko imaš svoj glas, ne, dimeš svoj glas in rečeš, tole bom obročeval, aha, kaj če mi to etnografsko zastavili, pa bomo to malo tako, pa potem še, pa ćemo rekli, multimetods, ne, pa bomo potem še, pa še statistiko na koncu, ne, bi se dalo, ne, zagotovo, ker pač v teh projektih je čisto vse, se dogaja v nekih inštitucijah, kjer se piše to, kjer se prijavlja ta projekt, ne, in tam nastaja bolj ta zgodba, v bistvu, kako bo potem na koncu stvar izgledala. Ne. Mi smo, recimo, naša inštitucija je zdaj nekako, smo se izkazali s temi evropskimi projekti, ne, zdaj tudi komisija, da te službe komisije nekako prepozna kot sposobne voditi projekte in jih izvajati. Ne. Tako da pol, ko si nekako to ime, pridobiš, recimo, kakšni Italijani so zelo sposobni pri pridobivanju projektov in sredstev, ne, si nekako zraven in potem lahko, v bistvu, si ti oblikuješ raziskovalno, mislim, študijo ali pa nek aplikativen projekt, če je, ne, ti postavljaš tista merila, ne, ampak treba je pač z našo disciplino nekako priti zraven, da še bolj predstavimo, da niso to samo zgodbice, ampak da je nekaj resnega, ne, in da je nekaj oprijemljivega in da se da iz tega kaj potegniti, ne, ali tako da. Skratka, smo lahko optimistični glede tega, ne. Ali pa moje zadnje vprašanje za vse, ki se o tem navizuje prav na to zdravstveno politiko v širšem pomenu besede, ne. Po eni strani seveda čutimo neskončno potrebo potem, da bi preučevali same vzvode te zdravstvene politike v celoti, ne, in delovanje zdravstvenega sistema v praksi. Ne. Na enem od pogovorov, ki smo jih imeli nazaj, o zaposlenju v javni upravi, smo ugotovili seveda, da
je tisto, kar naj bi etnolog oziroma antropolog počel, spremljanje dejanskega življenja, dejanskega dogajanja. Kaj se zgodi potem, ko državni zbor spremi nek zakon, ne? Kako ga ljudje v praksi pravzaprav izvaja iskreno z njihovimi navadami, da je tega nikoli ne naredimo. Ne? In se mi zdi, da v zdravstvenem sistemu nekaj zelo podobnega. Ne? In seveda metoda, ki jo uporabljamo, je tista skupna metoda, ki je antropološka metoda, ni treba, da si specializa medicinsko antropologijo, da sistem kot tako preučuješ. Ne? In me zanima čisto na koncu še ta družbeni vidik, ki smo ga danes pravzaprav ves čas zanemarjali. Ne vem, če ste opazili, ampak skoraj da ves čas smo se gibali na stopnje individualizacije. Ne? Individualizacija je izkušnja, ki je v zdravstveni negi seveda samoumevna, v zdravstvu še ravno tako, v antropologiji pa ne. Ne? V antropologiji pa se zelo dobro zavedamo, da je vsaka situacija, v kateri se ljudje nahajajo, vedno družbena. Ne? In na žalost večinoma tudi hierarhična. Pa me zanima zdaj, na kak način bi pa antropologi v zdravstvu pripravili ta socialni vidik, ne? Ker konec koncev za uspešno okrevanje na najpomembnejša podpora. Ne? Ne samo najbližjih svojcev, ampak praktično celotne skupnosti. In zdaj prav ta socialni vidik bi mogoče bil tisti, ki se na nek način do zdaj še pogrešal. Če Julija, glede na to, da vi imate pa res ekstremne, ekstremno situacijo glede tega. Ja, mi smo tako izolirani zaradi občutljivosti ljudi, ki se zdravijo. Ampak tu javnosti, kakor so Italijani odprli psihiatrijo javnosti, nekako tako bi celotno zdravstvo moglo transparentno se odpreti javnosti. Ne, ampak to se mora, po moja generacija zamenja za tukaj ne interesa. Mogoče izpisam to, pač gre za, mislim, meni se zdaj pač je potrebno res videti te ključne transformacije v zdravstvu, ki se dogajajo. Pa ne samo zato, ker se gremo nekih rezov v zdravstvu, pa ker gre za to, da pač smo del te širše zgodbe, ki je neoliberalizem in jaz vidim, da v bistvu tisto, kar je pomembno, je opazovati in biti čim bolj na nekaj čim buden in tudi napreži, glede teh transformacij gotovo niso prid ne bolnikom, ne zdravstvenim delavcem. Ne? Ker tako kot, če pogledamo Čile, pa ne samo Čile, pa če je bil laboratorij, pa potem vse, kar se dogajalo kasneje tudi v drugih evropskih državah, lahko vidimo, da tako kot v bistvu razpada izobraževanje, tako enako razpada zdravstvo. Ne? In v bistvu tisto, kar se kaže kot upam, da ne, naša prihodnost je to, da pač je vse bolj, da se zdravstvo komercializira in privatizira. In je to trend, ki se ga težko ustavi. In mislim, da tukaj pač sem pisal moment na neko stvar, v kateri sem zdaj začel zadnje 5 dni za nekega evropskega projekta. In sicer tako v bistvu problematičen je koncept javno-zasebnega partnerstva, ne? Ker javno-zasebno partnerstvo se zdi, kot da je javno in zasebno. Ne? V bistvu pa je partnerstvo, ki ga vstopijo javni zavodi, recimo zdravstveni, zasebniki, ampak se denar, javni denar steka v zasebne žepe. Tako da v bistvu vse posod ljudje, teoretiki in praktiki opozarjajo na problematičnost tega in na zavajajoč koncept. Ne? Obenem pa svetovna zdravstvena organizacija preferira javno-zasebno partnerstvo, kar je spet, ne hočem reči, gremo, smo v zelo težki situaciji, pa imamo čisto tako makropolitično in makroekonomsko, ker so v bistvu ti trendi neoliberalizma zelo močni in prav v skrbstvenem sektorju in vseh teh nivojih, kjer v bistvu ne bi šlo za dobrobit posameznika ali v smislu izobraževanja ali v smislu zdravstva. Tako da se mi zdi, da je zelo važno se temu pač upreti. Ja, makro nivoju se mi zdi težko, zato ki tukaj lobira farmacija, ne, to, mi smo praktično ljudske farmacije. To vidiš tako, igra do naši dostari za 14 dni v Ameriko, pridejo nazaj, že naročamo zdravila, taka ena. Ja, to je prav evidentno. Ne. Ja, žal ne. Pač vse te, mislim, in zdravstveni sistemi, politika, ne, to so vse pač neke hierarhične strukture in kjer se
dostkrat odloča po poziciji moči, ne, ne pa po poziciji razuma ali pa intuicije ali pa kar bi bilo dobro za družbo. Ne. Tako da, ko pač imamo tako situacijo, ko imamo, je bolj težko spraviti take altruistične ideje naprej ali pa to, kar bi bilo dobro za, za ljudi. Ne. Tako da, pač upreti se je treba te neoliberalistični logiki in kakšne so pa poti do tega, pa tudi sam ne vem najboljše. No. Ampak je res, da pač veš, veliko besed je izrečenih stavkov, veliko se pogovarja kaj, na nivoju Evrope, raznih mitingih, kaj se bo naredilo uno tretje, ne, ampak potem na koncu se pa naredi nekaj, kar je nekdo zlobiral do zadja, da se bo naredilo. Ne. In to, kar se od zadaj dogaja, je pač nam prikrito in, in, in žal, če nekaj prikrito, tudi težko vplivaš na to. Ne. Tako da lahko se pač samo ljudstvo zavzame in reče konkretno, nočemo tega, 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 sam ne vem. Ampak za etnografijo še po mojem najlažje ne skrivaš, ne? To je za neko cvilika neposredne izkušnje, ne? To je po mojem lahko vseeno malo bolj optimistična varianta. Jure postavili te dinama, ne? Dino, kaj ko pride? To je nekaj iz Amerike, da direktno informiraš nas in vidiš. Ja, zdaj jaz sem poli pa verjam te študije, ne? In poli piše Roše, neodvisna študija je in poli, ja, tu pa je sponsor te neodvisne študije, ne? Ista firma, ko, ne? Ki je na prvem mestu naredila. Ja, recimo pri tej epidemiologiji prej sem razmišljala o tej eboli. Ne. Etnografija je idealna metoda, ampak tu je tudi pogoj, da takoj ne umreš, kaj greš na teren. Ne. To pomeni, da moraš imeti ogromno medicinskega znanja, kako se ebola širi. Ne. Jansko, ne. Recimo, ja, dobro, kakole, pač v konkretnem primeru, tako epidemiološki postopki čist zadostujejo, ker pač oni pač preučujejo ta izbruh, tam gre v bistvu za, za akcijsko ukrepanje, ne, ni neki na dolgi rok preučevanje nekega fenomena. Ja, ampak ko se širi še v sosednje pokrajine, pa tako, ko so žarišča na različnih, ne, kaj, kaj je skupno vsem tem ljudem, ko zbolijo. Jeden je primatov. A ja? To je skupno. Gorile jejo, to je dovolj bolje, ne, to je čisto etnološki problem. A pač nekaj nenavadne prekržbe trgujem iz določenih razlogov. Kaj nekako išče v netopiri? Ja, netopiri sem pa v mesta člena, pa problem je v jedenju čimpanzov in goril. Ampak širi se pa z umazanimi rokami, ne, tudi preko fekalij. Ja, okužene vode, pa tako je zdaj veliko teh. Humani virus je pač preskočil iz primata na človeka. Ja, tu je primarno, ampak zdaj smo žili na tale manje zgodbe. Ampak izvor je čisto kurki. Mogoče moramo kakšno epidemiološko problemizo. Če pa nekih egzotičnih bolezni razčleniti. A pa, meni je snimati zdaj. Ja. Mogoče ne toliko zanimljivo brzareš, ampak da se recimo pri tem etnografskem raziskovanju, kada se ukvarjajo za takimi rodne teme, tršiš na kakve, ne vem, stigme pa predsotke, kako sam kot ne vem, raziskovalec pa... Ja, so že bile tudi ja, kakšne, tako, mislim, bolj na smeh recimo, ne, ampak tako, kao, pa si ti tudi kaj začutil, da bi bil gej, pa tako, pa te mogoče zdaj privlačil moški, pa tako, ne, ja. Tako, v tem stilu, pač pa niti ne, kaj, strana. Pač imel sem, seveda, neki ponud, pa ne. Potem se tudi to naučiš, tako elegantno spela, da ni noben prizadet in tako, da je vse v redu, tako da, ni, ampak ja, seveda, te pa, mislim, tako, ja, te pa čudno pogleda, če poveš tako, s čim, mislim, so meno, s čim se ukvarjam, ne, ker je pač robna tema, ja, recimo, tako da... Ne pa recimo stigma pred, ne,
recimo, ker jaz sem imel tudi pol, z dvema sem se še večkrat dobival tudi po intervjujih, tako na kavicah, da smo pač tako malo na dolgi rok spremljali v bistvu to njivne spremembe v življenju, ne. In so pol tudi, recimo, čist, koliko je recimo stvar zanimiva, da človek tudi če je izobražen, ne, pač v moji partnerki govorim, ne, tudi če je izobražen, ne, potem ga zaskrbi, ne, za svojo družino, ne, a pa se ni, je vse v redu, veš, se ne boš, ne, okužen, tako ne. In, tako da ja, čeprav ve, da se ne prenaša, mislim, zavestno ve, ampak podzavedno je pa še vedno nekje noter, ne, tako da stigme so kar, stigma ostaja. Moram reči, da tista stara izkušnja iz 90-ih let, ki je potrjo, je pretirala odnosno tezo stigmatizacije. Najbolj večji problem je v strahu, ki je največkrat zelo iracionalen, ki presega vednost o tem, kako se nekaj zadeva. Govorili smo tudi o tem nadširanju pač, bolezenskosti in zdravljenja in pač obolevnosti in pač zdravja. Mislim, zdravljenja je kot ta zgrada naven. Jaz mislim, da je to zelo pomembna tema in na nek način kljub urgentna tema, ker no, recimo s kolegico, tudi antropologinjo, se dosti krat pogovarja recimo na področju raka, ne. Koliko recimo je informacije o raku dojk, ne. Koliko informacije imamo o raku jajčnikov? Skoraj nič, ne. Oziroma v javnosti zelo malo govorimo o tem in kako je bilo pomembno, ker bolezni so tudi hierarhične, ne. Ene so bolj modne, ene so bolj in, o enih dobimo več, o enih dobimo evropske prijatelje, denar za to, da delajo velike in obširne kampanje, ne, zato pač vemo več o raku na črevesju, ne, in tako dalje. In medtem, ko za raka jajčnika kot zdaj še ni bilo kakšnih hodih financiranj, ne vemo nič, ne. Ne vemo niti recimo september, mesec raka jajčnika, pa take stvari. Hočem reči, veliko bi mogli mogoče narediti za to osvečanje, pa mogoče osvečanje na vse možne načine, ne samo zgolj biomedicinske, ne, ker mi se mi zdajo škoda naše vloge, da bi zgolj šli skozi tak klasičen hegemonični diskurs uradne medicine, ne. No, prej si mi prekinal, mislim, da končal pa s tem zastavi, ki sem začel, ne. Tem 94. 95. smo izvali seminar, ki je bil posvečen na antropologiji jajca, ne. In v bistvu, kakšnih hujših soočam za neko stigmatizacijo v tistem času še kar precej nevarne bolezni, kot je reči, ni bilo koktejlo, ki bi jo lahko zdravljeno. Ja, se nisem z vprašanjem na našem projektu. Hvala sem to povedal, da je bil pa odziv biomedicine takrat izrazito pozitiven in so pravzaprav bistveno več pozornosti namenili tistemu seminarju, kot bi bilo mogoče celo pravno. Tako da tu je zelo različno, ne, kako postaviš tole zadevo noter, ampak stigma, ne vem, ni pravi izraz. Pa sem še eno vprašanje. Vsi ste se v bistvu dotikali malo z odgovori tega, ja, bi bilo fajn, oziroma bilo dobro imeti v, ne vem, zdravstvu zaposlene ljudi iz, ne vem, kulturnih, družboslovnih študijo. Mene pa dejansko zanima, kje vidite način, kje vidite res, ali pa kje vidite vi način za nekega mladega človeka, ki ne vem, ga to zanima, ki se ukvarja s tem, ki bi rad bil vključen, ne vem, ali na področju javnega zdravstva, ali ne vem, v nekem zdravstvenem domu v prihodnosti, prikazali, kak je bilo zadejstvovanje, da je bilo to možno, ne vem, prek volontiranja v zdravstvenih domovih, ne vem, na inštitutih. Bi pa tako rekel, ko so nam rekli, ko smo prišli na faks ali pa še generacijam pred nami, sem slišal, da je profesor Bogataj rekel, delovnih mest za vas ni, delovno mesto se morate ustvariti. Ne? Tako da, žal ne, ali pa ne vem, kaj ne rečem, pač zdravstvo, če te zanima zdravstvo, si pogledaš, kaj te zanima in ciljaš v tisto smer, da deluješ v tej smeri, da prideš enkrat do tja, po mojem, no.
to je malo enostavno recept, ampak težka pot, ampak ja, ker pač ne, dejstvo je, ne, da nimamo tako delovnih mest, kot jih imajo recimo psihologi, ne, zagotovljene v zdravstvu, pa tako naprej. Ne. Tako da tle je treba, pač potreba še naprej vrati eno ledino. Ne. Recimo klinični farmacevti, ne, so si absolutno, ker imajo močne lobije, so si takoj naredili prostor, ne, in to tako si takoj. So kar nekaj gledali, ampak so mi so dokazovali, da farmacevti morajo biti zraven, sploh v bolnicah, kjer v bistvu pokažejo, kakšni so stranski učinki jemalnega vitamina. In pred parimi leti ni bilo nobenega kliničnega farmacevta v nobeni naši zdravstveni inštituciji, zdaj jih je pa vedno več. Ne? In jih zaposlujo in se jim zdijo zelo potrebni. Tako da... Je pa tudi tle, pač imamo mi malo težjo situacijo, ker pač le imamo nekako interpretativno znanje oziroma podajamo naprej, ne, težko ga v nekih vektorjih, v nekih smernicah, v nekem protokolu, kjer iz A točke sledi B, C in tako naprej, podamo naprej, tako kot ga lahko klinični farmacevt. Ne. Zaradi tega smo mogoče na prvi pogled pač manj zanimivi, ne, zato ker pač mogoče delujemo preokorno ali kakorkoli, ne, ampak zagotovo pa enkrat, ko bo ena kritična masa nas prišla nekam gor, po mojem, bo to steklo. Prav, če obrno vprašanje se vam recimo zdi v 10 ali pa 20 letih možna institucionalizacija neke take pozicije, recimo, ne vem. Jaz mislim, da ja, ne. Jaz mislim, da ja, če ne znotraj vsake zdravstvene inštitucije, kot ena pisarna za te zadeve, pa pač kot kakšen inštitut ali kakoli, ki bo pač pomagal drugim inštitucijam izvesti to, kar želijo. V bistvu to bi bolj kot inštitut, v bistvu, ker, kot rečeno, mogoče ne vrjam zares temu, da pač sem medicinski antropolog, da je najboljša rešitev to, da pač ima pozicijo znotraj zdravstvenega pač nekaj zdravstvene inštitucije, mogoče pa se moti. Meč, to je treba pač dejansko, te stvari se zelo hitro razvijajo in v bistvu je veliko raziskav in se veliko dogaja. Še pred 10 leti smo mislili, da je to najboljše, zdaj se mnogi nagibamo, da je pač boljše v bistvu delati ustanovanje in izobraziti, oziroma sodelovati pri tem izobraževanju z zdravstvenimi delavci. Definitivno pa mislim, da tisto, kar bi bilo fajn, je pošli inštitut na to temo in da se v bistvu vzpostavi podiplomski, magistrski študij skupaj s tem zdravstvenim fakultetom na področju medicinske antropologije. To se mi zdi tako pomembno. Prej sem že enkrat rekel, da je zadnja priložnost, ne? Miha ne ima možnosti, da dokončam, zdaj je pa res. Še kakšna misel, kakšno vprašanje? Še to sem hotel reči, prej ste, ne vem, ste se pogovarjali o tej prihodnosti, ne, zdravstvena fakulteta, po že nekem dokončanju študiju, ali pa recimo medicinska fakulteta, zdaj dejansko to oziroma z novim zakonom, če bo šel skozi, bo pač medicinska fakulteta že kot taka ne ponuja izrednih mest več za študij medicine, tako da če, prosim, če si prej dokončal nek študij medicine, ne moreš študirati, se pravi, medicino ponovno omogočena samo tistim, ki pridejo direktno iz srednješolskega izobraževanja. Ja, to govorimo o medicinski, da je. Zdravstvena fakulteta ima kompatibilni model, ne? Ja, se je drugače. Se bo da... Ne, samo da se ugotavljamo. Ne, samo da se ugotavljamo. Se naučili o empatiji in o delu s pacijenti oziroma njihovimi svojci. To so ful dozetni znanstveni, mi se smenjamo. Ne, res je. Tako da pozabite na medicino, tista biološka znanja biti odlična na veterini in tam so zelo, zelo prijazni. Ni tudi slučajno... Ja, in tudi ni slučajno, da je ena zelo ugledna gospa, ki je so avtor trenutno najbolj uveljavljene komunikacijske teorije za delo s pacijenti klinične, pač pobegljena iz medicine na veterino in zdaj predava na zelo ugledni veterinarski fakulteti, ker je ugotovila, da je tam občinstvo zelo
Ne, ampak če gledaš, zanimivo je, recimo, če gledaš, res je, da je postala tema komunikacija zdaj zelo popularna tema med zdravstvenimi delavci, ampak če ste kdaj gledali stran zdravniške zbornice, ne, kaj si oni predstavljajo pod komunikacijo, imajo se zelo veliko seminarjev na to temo, ampak je recimo seminar, kako obvladati jeznega pacijenta, kako pacijenta pripričati, da imam jaz prav, ne. Tako, pač, na to temo jih je kar nekaj. Kar govorijo eno siloviten strah, ne. In pač, če pogledaš star z drugega zornega kota, ker pač mi dve se obije tudi na tem istem inštitutu zaposleni, pa tako v prostem času, kada imava čas, opazujeva z udeležbo zdravstveni kadar, ne. In kako oni nas doživljajo, recimo, v bistvu mi se ljudi čaramo, ne. In to tudi na glas rečejo. Tam so ene čarovnice. In ker jim apsolutno ni jasno, s kakšnimi orodji in orožji to delava, ker jim to je drug svet, ne. Ja, za njih smo mi šamani, ne, in se nas precej bojijo zaradi tega. To sem pač ugotovila čisto v praksi, ali pa tudi direktno rečejo, ne. Zahtevajte od mene, kar hočete, samo den tega, da bom govoril s pacienti. Ne, tako da sem dojela, da je to resna težava in da ne smemo tega gledati zelo z lahkoto, ne. In je v bistvu treba to študirati tudi z druge plati, ne. Dejansko jih je blazno strah ljudi. Ljudje se zavedajo tudi svojih pravic, ne. Kar je prav, ne, in tudi želijo, ne, zvedeti, ne, želijo komunikacijo, želijo ne samo biti pasivni, ne, ampak vedno bolj aktivni, ne, tako da. Zdravnikom je pa to problem, verjamem, ker nima niti orodi, ne, niso jim dali orodi, verjetno, ne, razen če so pač osebnostno tako komunikativni, da to spelejo, ne. Ne, predvsem se mi zdi, da ta moderna medicina, zdaj rečejo, da temelji na dokazih, ne, pač jaz sem družboslovec z naravoslovno izobrazbo, ki pa ni medicinska, ampak je veterinarska. Razumem pač, o čem oni govorijo, ne, in kako so te dokazi. In dejansko neka moderna biologija je šla daleč naprej in je sodobna medicina absolutno več ne dohaja, ne, ker se pač ne ukvarja z linearnimi zadevami, ampak priznati, da so to kompleksni sistemi, ki jih je treba tako gledati. Medicina seveda to noče slišati, ne. 10 tablet in to je efekt, to hoče oni. In seveda svet ne deluje tako, ne, kot je gospa zelo dobro povedala. Niti na ravni enega pacienta, niti sploh. In to jih spravlja v resno stisko, ne. In se seveda branijo na vse mile viže. Ker bi radi, da bi svet tako deloval, kot njihova stroka govori, da je treba. Čeprav v resnici, v realnem svetu tega nikjer ni. Ne, ker vsak človek pač je kompleksen sistem že eden. Kaj šele, če imate celo populacijo in se srečate s tem nekim nalogo, da morate uravnavati sistem nekega zdravja ali neke bolezni v celi populaciji. To presega vse meja, ne, na nivoju linearnih procesov, ker jih ni. To jih čist zbega. Se tudi nas, a ne? Seveda, ampak se, pač tako je stanje z narave, ne? Ni linearnih stvari, ali pa so izjemno redke. In potem pač najdejo rešitev in rečejo, tam v tisti sobi so ene, ki čarajo, ne? Jaz čist v redu počutam v tej vlogi čarovnice. Mislim, niti ne čutam nobene želje, da bi znanstveno utemeljevala določene ukrepe. Pač rečem, jaz mislim, da tam v zvezdah tako piše, dajmo tako narediti. Pa dajmo malo čarati, ne, sej. Zakaj bi jim razlagali, kaj zadnje stoji za neko tako reči oni? Zdaj so nekako potešeni s tem. Če nekaj destrico zadnje, bo si nekaj. Ja, no, sej to je tudi mitrologika oseba. Ne vem, mislim, da lahko s njim zaključimo. Razen, če ima še kdo kakšno sklepno misel, glede na to, da je dejstvo, da je zdravje največje bogatstvo, res držino. In da ni linearno, ne, da je zelo pomembno. Ta vaš, v bistvu, komentar je zelo ključen. Vsi bomo enkrat bolniki, ne, to je prvo, da vsak od nas naredi.
ki vsakor je v njegovi moči, ne bi kakšnemu linearnemu tipu prišla rad.